živijo, oziroma servus po štajersko. Točno tak, servus je pri nas. Smo le tukaj le pod Pohorjem, v moji družbi je pa vsem poznan Filip Plisar. Dobar dan, dobrodošli v našem mestu in na našem bregu. Tale breg ne, je tebi bolj domač po zimi, ko smučaš, tako da predvidevam, da po let pa hodiš kle gor neglih velik. Jaz sem delan za dol voziti, ne okay. Za gor hoditi. Aha. Razumeš? Ja. Gor pa lahko vi, ko ste bolj vitki, hodite. Čeprav tudi ti nisi gdih šunka, ne? Čeprav imaš rad šunko. Imam dve šunki, v bistvu zdaj tri, še pravo pohorsko šunko, ampak vseeno probam biti nekaj v normalnih gabaritih pripravljen. Jaz kar pohvala, ker sva šla tam le mimo enih deklet, sta zelo pohvale Filipovo rit, tako da štima vse. Ena opcija bi bila, da bi šla midva gor z gondolom, pa gondole, prav ni, prav dol so jih dal. Gremo midva lepo na Belvi, šla bomo pa malo bolj po krajši poti gor, okay. Zato je, ker midva nisma turista, čeprav sem jaz turistični tehnik po izobrazbi. Nije vesel, ampak vseeno. Ja. Dol bomo pa šla malo tak panoramsko, malo do Lukeca, malo do Trikotne jase. Cool. Meni je všeč ta plan. Hodila bo pa kaj kakšno urco? Odvisno, koliko bomo snemala. Če bomo v eni uri za snemanjem, gor pol moramo teči. Ti si pač najbolj poznan v Sloveniji smučar prostega sloga. Si pa rekel, da pač začet si pa hotel kot motokrosist, ampak ni bilo financa. Ne? Sam, ampak pa se mi poraja vprašanje, se smučanje je tudi ful drag šport. Koliko je pa recimo finančne razlike? Tudi smučanje ni, definitivno ni poceni šport. Ja. Ja, ampak motošporti so pa še pol bistveno dražji. Tako da, zdaj koliko, koliko stane smučanje, je težko reči, zaradi tega, ker ko si ti mlajši, niso take hude cifre, ne? Jasno. Ja. Treba je kupiti opremo, vsi vemo, koliko stane. Treba je kupiti karte, treba je plačati jasno trenerja. Pol, ko pa si malo starejši, pol pa rajš ogromno nekih parov smuči, opreme, pol pa to postane kar drago. No. Na leto, par 18 letih. Je hitro, že lahko kar par 10 urjev sezona. Ne? V hribe bolj ne hodaš? Ne, nikoli. Nikoli? Ne. Res? Ful red. Jaz, ko sem bil mlad, smo mi kar dosti hodili v hribe. Ne. Že zaradi športa, jasno, ne. Pol smo skozi bili na ledeniki, skozi smo smučali. Pol se tako že naješ gor kot taki. Ne. Pol smo dosti krat po smučarskem treningu, še plazli gor, enega trenera smo imeli, smo tam v Avstriji vse to te hute obdejali, kaj obstaja. Je tako mi rekel, ne da jaz ne hodim hribe. Če bi poprečno, koliko sem jaz prehodil hribe, razporedil čez celo življenje, bi jaz kar dosti hodil hribe. Samo jaz sem imel ful intenzivno. Ja. Mene vdobijo, zdaj pa ne radim več toliko. No, okay. Zdaj pa raje delam, v bistvu ful raje grem na kolo, se razgonim, tudi gonim gor na Pohorje z biciklom. Zakaj? Zato je, ker se pol dol peljem, ne? Ti si ful za kolesarjenje, jaz sem pa anti-kolesar. Kaj jaz pa ne razumem ljudi, ki gonijo, ne vem, tam na Vršič pa to. Pa še se res mučenje, pa še zid ste žul varit in vsi avti te tam prehitevajo. V na fotosju sem, jaz pa recimo tega ne štekam. No, zato pa sem jaz tako zvani gorski kolesar, ne pa cestni. Po cesti pa res ne razumem, kaj je užitek, da se mora skozi avtom umikati. Ja, ne vem, pač vsak ima neko svoje veselje. Ja. Samo mene ful moti to, ko si rekla, jaz zbiram neke potiče, že grem, da si malo bolj sam, ne, ker ja. Ko jaz vidim, ko se najdejo majsteri, ko grejo kolesari, po cesti od Maribora proti Dravogradu, pač ono, najbolj prometna cesta, šleperi, ne vem, kaj mi je to, hype, ampak, glej,
Javite tisti v komentar, kaj to delate, kaj je fora. Kaj sva glih pri prostem smučanju, ti se mi zdi tako, da si takrat res presenetil s to novico leta 2020, kaj si kar nekrat sporočil, da se pač poslavljaš. Ampak prav glavni razlog, kaj so bile poškodbe? Ali ne, niso bile poškodbe, glavni razlog, tak je, na športi treba gledati kot na eno tehnico, ki ima dobre pa slabe lastnosti, ja. Ne, in v enem trenutku pač jo prevaga, ne, in je preč nekega mučenja, preč odrekanja, poškodbe, ok, ne samo tak, ampak tudi bolečine, pač imel sem dobro kariero, ne, hotel sem za svojo zadnjo tekmo povabiti prijatelje, sponzorje, ja. Pa tak, da naredimo eno dobro žurko, razumeš? Čago na konju. Čago, ne. Ja. In potem se jaz poškodoval, in potem sem bil tak, shit, kaj nazaj, ja. S tem ne bo nič, potem sem pa rekel, dobro. In jaz probal na sedno sezono še eno tekmo odpeljati. Pa sem si rekel, bo grem v Inihend, ker to je moje priljubljeno tekmovališče. Pa blizu je. In zdaj, recimo alpsko smučenje, ne? Tam bi lahko naredil kot zadnjo tekmo, tako da si samo dol spustiš, pa adio, ne? Skikros pa ima prve kvalifikacije, pol pa izračilne boje. In to pomeni, da sem jaz mogel celo let trenirati kot konj, ker sem mogel biti pripravljen, ne? In jaz celo poletje garam, razumeš, kondicija, dnara zapravim za pripravljenje koliko, ledeniki in pol prije COVID. Joj. Ja, joj, ja. Ni občinstva, ni nič in sem bil tak, kaj te nas zdaj naredim, razumeš? In v bistvu sploh nisem imel nekega pravega konca, ker ni bilo možno nič delati dve leti, tak da mogoče bi še vedno enkrat mogel neko čago narediti. Hajde, rej, idejo si zdaj le dobil. Idejo sem že imel večkrat samo. Ko enkrat trenutek mine, pol je... Fertik. Pol je fertik, je točno da. Sem se čist, ko zarečem, prelevila v ta okoliš. Dobro se navajaš na to geografsko širino in dolžino. Moram paziti, da tukaj ne pozdravljam Živjo. To moraš kar tako, veš se kar spomenuti, ne? Ja, to moraš... Servus, kaj zdaj? Ali pa zdravo vsaj, ne? Ali vsaj zdravo, ne? Ali pa, kaj zdaj? Sejas. Ti si drugač tudi rekel, ne, da že tako je težko za športnika, ki konča pa pol išče smisel v življenju, kaj bo delo naprej. Tebe pa še ta korona udarla. A si bil pol tako v enem takem... Ne bi rekla, da si bil v depresiji, ampak tako malo melanholičen, oziroma kako si se takrat počutil? Ja, dobro vprašanje, definitivno. Ko ti končaš eno tako kariero, v kateri si bil svetovni prvak, globus, ne vem kaj vse, ni da ni, je težko. Ti naj svoj karakter spremeniš, ko končaš, ti še vedno rabiš, ne? Neko euforijo pa adrenalin. Ja, seveda, ker se tekme so v bistvu neka emocionalna stimulacija tvojega egota, ne? Aha. In to potrebo potem ti ohraniš, ko končaš, ne? Ja. In zdaj težko je pol z neko stvarjo parirati, da boš ti spet dobil to ti... Pohvale. To ti emocionalni, kak se reče, neki... Dražljaj. Dražljaj, točno to, ne? In sploh pa zdaj pol pri meni, recimo, ne, v moji situaciji, ko je bil pa COVID, pa nismo v dve leti praktično nič, ne? Vsi projekti, ko smo jih imeli zastavljeni sponsori, recimo s Red Bullom, z Elanom, so padli vodo. In pol je bilo tako, res sem se počutil ful badno, no? Mislim, tak res ono občutek, da ne delam dovolj, občutek neke praznine, nekega iskanja samega sebe. In to kar dolgo tudi trajalo, tako da. Zdaj recimo se malo vse skupaj izboljšuje, zdaj ta moj projekt Pohorska šunka mi daje neko, bom rekel spet imam neko stvar, razumeš, ko jo lahko grizem, ja, da lahko nekaj z tega naredim, dobesedno, ja. V tem obdobju pač korone,
ker si bil malo tak melanholičen, ali si pol poiskal pomoč pri kakšnemu psihoterapeutu ali pa kaj tazga? Dejansko sem imel nekaj, sem imel to v sklopu Red Bulla, ne, recimo, jaz sem si še pol, še to, pol sem si poškodoval. To moram zdaj povedati, jaz sem celo karjero svojo bil brez poškodbe kolena, se pravi križnih vezi, kar je. Mogoče mislim, da nas je v skikrosu, tisti, ko smo bili vsaj neki na vrhu, če smo trije, je to, ne vem, če smo, ne. No, potem, ko sem končal, sem si prvo desno križno vtrgal, tam, glej. Resno? Tam, na največji, veš, kje smo mi? Ja. Posnami me. Dobar dan, jaz sem Filip Lisar, stojim na dal položni progi Pohorja in točno tam sem si uspel vtrgati svojo križno vez. A veš, kaj vse sem jaz delal? Veš, kaj je pace sem imel z mojim karjeri? Ja, vem, ja, tudi drugače kar čutim. Se ni smešan, ampak je malo smešan. Je. No, pol sem si še drugo koleno vtrgam. Si pa tam malo nižji dol. Ne, to pa zatižil sem si pa na koleso. Skratka, no, kaj sem hotel povedati? Pol sem šel na rehabilitacijo in v sklopu tam imajo tudi psihologe in takrat sem tudi pol tam za tisto psihologinjo predeloval te razne stvari, kak zdaj naprej. Tako da to je definitivno, mislim, pomaga. Jaz vedno tako pravim, ljudje se, mentalno zdravje je prav tako pomembno kot fizično, ne? Se strinjam. Ampak ful smo ljudje, kar se tiče mentalnega zdravja zadržani, ne, kar se tiče fizičnega, vsak takoj, prvo kaj narediš, padeš, letiš v bolnico, au, buba, ne, ne, razumeš, ko pa si ti mentalno nisi dober, pa Bog ne daj, da boš poiskal psihološko pomoč, ker boš že ima folk feeling, oh, fuck, kaj si bodo drugi misli, da sem jaz bolnik, razumeš, in kar neke fore. Tudi jaz priznam, tudi jaz sem že šla ne parkat psihoterapeutu in to je najboljša odločitev. Valda, ne, ampak tak, jaz veš, rad to povem, ker ljudje, pa se tega fejst branijo in je škoda, ne. Pa si imel pa poleg korone, poleg konca karjere, pa še konc zveze z Moniko med korono, ne. Ja, še to je, goja, to je res ful vreje. Še je sploh glede na to, da imamo otroka, ne, in potem je tudi to bilo ful bad, no, mislim. Te, valjda, te vse skupaj zdrma, tako da je marsikaj, tako, v zadnjih letih sem, če milo rečeno, dosti govna pojedal, ne. Ampak tak pač pride v življenju. Ko pride otrok, pol malo bolj vidiš neke razlike, ne, med enim pa drugim, tak da, lej, tak pač je. Ampak si pa zdaj že našel novo ljubezen. Ja, tako, čakaj, samo malo, prednji sam mi zvala novo ljubezen, tu morava iti gor. Evo, novo ljubezen. A tam? Okay. Ja. Veliko moških je takih, da ko so pa enkrat prizadeti v ljubezni, pol pa rečejo, nikoli več, nobena več me ne bo. Tebe je v bistvu svojila pa ženska iz podobnega foha, ona je bila v bistvu deskarka, pa ima to v bistvu že v tukaj veliko skupnih hobijev, ne. Če ti hočeš imeti nekoga ob sebi, s katerim boš lahko operiral v dobrem pa slabem, ne more biti čisto drugačno od tebe, moraš biti neke, vsaj neke, bom rekel, neke, ne smeš biti isti, ampak moraš biti neke podobna načela, kar se tiče življenja. A niste kao rekel, da greva mi dva zdaj ful bolj po strmi? Ja, valjda, mi je greva, le tu. Prav gost, se još videla zdaj. Je drugače ful bolj prijetna tale pot. No. Kaj senca. Komaj. Komaj čakam, da vidite Leo čez natančno 5 minut. A res? Ja, sej bo, gledaj, tam se bo začelo, ne rajš skrbeti. Okay. Uživaj v temi in v senci in v te prijetni potki, kaj ti malo. Čez eno uro bolilo in se bo ta make-up prestopil in bom zgledala kot iz ene grozljivke. Ja, gledaj. Ena sem se dobro spomnila, ker mi je en moški rekel, da mor žensko vedno peljati na prvi zmenk v bazen, ja, pa jo fajn stunkat, da tako vi vidiš, kakšna je. Dobar. Vse to v bistvu je, jaz se z tem človekom popolnoma strijam, samo odkrito povedam, jaz nijem jajce, da bi to naredil, ampak drugače pa je to, kar
Loran, kar dober princip, moraš na hitro vidjeti, ne? Ja, jesi, ja veš, kako pa v bistvu ti takoj vidiš, a ti ženska jel ni, kaj ti iskate najprej zmot? Ja, no, zdaj, tako me sprašiš, kaj sem neki strokovnjak za zveze, ne? Ne. Več kot očitno do prejšnjih zvezah nisem bil, ne? Mene pri ženski zmoti, veš kaj, da ni ženstveno, ne? Jaz vseeno ženska, jaz imam rad, da je ženska, da je urejena, ne da je ona pretirano namazana, pa ne vem kaj gor, zbotoksirana, ampak da je urejena, da ima lepo urejene nohte, da tak, ne, zdaj ne rabi imeti geliša, ne, ampak če se zdaj strokovno izražam, pa nekaj parkle dolge, ampak da vidiš, da je čista, urejena, negovana. Ok. To se mi zdi, da je zelo pomembno in da ima nekaj te, da ima noter neko žensenost, neko mehkobo, neko toplino. Tudi ti veljaš tako za en tak simbol, ko se reče, dovršenosti, negovanosti. Oziroma ne, kje so zdaj te brki? Halo. Ti si imel ful dolg to, a veš, pojavo. Brka, ne? Ja, kaj pa zdaj s tem? Ja, glej, veš kaj, vzdrževanje ni hec, ne, in pol sem po letih in letih vrkov videl, da če so malo krajši, lahko jem normalno, po hrani si normalno, obrišem usta, srveta. Prej sem bil tak. Žumeš? To ni heč. Vsako jutro sem se stal, sem si fenal brke. Dobro sem fenal. Kaj te misliš? To misliš, da to po naključju sem... Ja. Ja. Ne, jaz sem pač mislila, da si si dal malo onega voska, kaj je gela za lase in to. Ne, ni to naključje, veš, to moraš lepo prav pofenati, da dobiš ti primarni shape, tako da si sfenaš frizuro. Wow. Ja, ja. To pa nisem pričakovala. E, kako je imel pa pol, a ni imel Cankar tudi tako, vse on si jih menda ni fenal. Ja, dobro, zdaj oni so... on je imel mogoče... Ali pač? Mogoče pa so njemu... lepše naravno padli, mogoče imel bolj gost, mogoče imel usmerjene proti straneh svojega obraza. Bog ve. Mogoče si jih je s kakšno svinsko mastjo. Govej lojče že. A je to? A res? Ja, seveda, ker bolj trt, ne. A, wow, zdaj bomo prav diplomirali iz tega. Ja, seveda. Zdaj sem imel, nekaj vem o tem, glede na to, da sem imel tudi svoje produkt, voske ne? Za brke, ne. To pa vem. Veš, da, samo tam pa nismo govejega loja. Kapa. Uporabljam pa lanolin. Tam si po snami zdaj. Ja. Obrniti mrš tak, za nama, viš. Z glidorom. Tu se pa začne. Ja, ne, to je samo taki hribček pred hribom. Pred hrib. Ok. Dober dan, Filip Lisar, turistični vodič tukaj, za mano, obronki Maribora, cerkvica svetega Urbana, kamniška cerkev, se pravi Kamnica in pa nekaj Radvanja. Kiš te? Emocija zdravega načina življenja, brez cigaret. Tak je. Si ne, zakaj bi te kadil? Ne, cigareti pa so pri meni tak... moja mama je dolga leta kadila. In oba dva s bratom so se nama cigareti že kod mladima tak zagabli, da nimam absolutno nobene potrebe podoživljati teh dimnih trenutkov. Tisti, ki nočete polet plačevati za fitness karto, pridite sem. Ritne mišice delajo. Koliko se pa naredi višinske? Ja, Maribor je nekje na 270 metrov višine. Ja. Gori je pa slavega Jurija. Se pravi 700 pa še neki. Ti si pa nekaj šmarno goro menjala, ne? Malo ni isto. Ne. Ne, se pravi, tam, ko smo pregledali cerkve svetega Urbana, ne zdaj daleč tam, je že vse Avstrija.
tisto, vse ko vidiš tako bolj že v modrikasti barvi, je Avstrija, v ono smer je Graz, tam preko, vsaj če greš direktno, je naša prečudovita svečinska vinska cesta. Snemaš, zdaj to, Magi? Snimam, ampak se borimo. Mal dvomim, a je to ta prava pot, ne? Lea, ne, dvomi v mene, razumem, če sem stari pohorc, veš, da tu smo prehodili, presmučali. Ja, to pa res. Milijone kilometrov. Sam sem mislela, da je kakšna fora, da me kaj hočeš, ne, ne ni, vem kam, samo... na hit. Je. Se bomo hitro, zdaj dobro izra, ne, ne skrbi. Ok. To je malo borbe. Mal bomo klope nabrali. Vse se bova pregledala doma. Ej, evo, smo že na malo bolj odprtem. Pa res. A, kar pihaj. No, in gledaj, in to, ne? To? Ja. Se pravi, je Jona tanka, ne? Proga, ne? Ime proge. Gori je Fiska, tam je včasih bila zlata lisica. Čak, a šli, da ta proga še deluje? Ne. In zdaj, tukaj je v parih letih začelo to podrastje, in je zdaj naenkrat zrastel, glej, v prava mala drevesa in ne vem sicer, kakaj imajo namene z tem, ampak če se to ne bo ohranilo, bo to v roku 5 do 10 let že orng drevje in v bistvu bo ena kultna proga Mariborskega pohorja, se pravi Jona Tanka, za večno odšla in postala gost. Imamo naravno pogozdovanje. Tako. Jaz se počutam, kada hodam po eni puščavi, sonce priteka, ura se po moje čist palila. Pohorske stepe, nimaš kaj. Treba je stisniti zobe, ja, ura bo 12, sonce pripeka. Si imam sončno kremo, lahko se gor namaževa. Če si misliš mazati, se po moje maži zdaj, ne? Ali... Pa še raje počakala do konca, pa si. Da me fajn zaprži. Če pogledaš, ne vem, če se vidi na kameri, ampak od tebe tako prav puhti dim. Ja, to pa je, veš, stari parnik. Dragi moji, tisto je pa vrh. Haha, grejo! Gledava razgledni stolp, ki je v bistvu bolj beden, ker ga zastirajo drevesa. Tukaj so bili začetki zlate lisice, tak da po teh bregih so se punce spuščali. Kaj pa ti? Jaz pa tudi. Ja. Ampak, ko sem jaz začel smučati, jasno, ker to je zelo strma proga, ni bila nikoli zratrakirana, steptana, urejena. Tukaj smo takrat, ko je padal celi sneg, ga dole ravno žgali. Au! Dobre. Pridi, pleži. Če se še splača, au, zataknila sem se. Ja, ja. Predebeli sem. Predebeli ruk, zdaj imaš na pohor, jesi šla gor ja. Tako, da greš na... Triglav. K2. Ha. Evo ga. Da vidim obla. Dobrodošla na... Postaji. Številka 100. Na vrhu sveta. Sam se res ne vidi. Ne vidi se, ja. Samo pa fajn. Gor je lepi pogled, evo. Super je. Lega. Pujsasta zvezdica. Ja. To je pa tak izviran tatu. Kaj pa predstavlja?
Ja, nič kaj ta je. V bistvu, jaz sem imel to zvezdico, sem si zato tetoviral, ko sem bil še zelo mlad, več kot očitno, ker zdaj si jo definitivno ne bi dal. In potem moj dober prijatelj pa njegova punca sta oba dva tetu artista in enkrat, ko smo bili skupaj, ona mi je to skozi govorila, pa daj prosim, daj ti bom zastojno odstranila. In sem jaz rekel, pa pusti, toto moj svinsko zvezdo na miro in se mi da s tetom pogledama, pa mi je že pujse kar isto noter. Tak prije to ne. Ja, zdaj se ti pa še s tvojim brendom ujame. Točno tak, ne, zdaj pa svinski biznis, evo, tak da. To je to. To je to. Ena muha ti leti. Svojo. Ajde. Še... Daj, čekaj. Ja. Dejansko imaš muho gor utetovirano. Glej, zaradi tega, da me lahko ljudje tepejo. Pa je pa zdaj ključno vprašanje, zakaj imaš pol nariti gumb, a da te skozi tako v rit pritiskajo? Ne, definitivno ne. Kaj pa? Gumb pa imam zaradi tega, ker smo se enkrat imeli z enim drugim prijateljem, Tomijem, ko tu tetovira. In ravno takrat sem šel na olimpijske igre, ne, in smo se nekaj menili o tem, če srečaš dimnikare, ne, ja. Se mora za gumb primiti. In tekmovalni komplet nima gumba, ne. In smo bili bolj tako, kaj če zdaj je na štartu smučišča dimnikar, ne. In smo ha, pa mi je že gumb nareja, ne. Nama je uspelo. Je bilo težko? To. Pa malo že, ampak je prav pasal. Poglej, to ti je razgled tukaj na našo lepo mesto. Ja. Od tehta so borbo, ne? Je. A se malo zavrtiva, da vidijo tole dajma, okolico. Dajma, tak. 3, 4. A, v to smer, aha. Super. Zdaj pa greva po drugi poti dol. Ja. Bencinska črpalka gor na vrh. Ja. Verjela ali ne, ampak rat-raki oziroma teptalni stroji tudi rabijo nafto, ne? Mi smo... Kje? Mi smo... To. Čakaj. A, tukaj bike park. Verjela. Ne, to od spodaj. Tu. Tu. Aha. Visa, ja, tu smo. Tako se omenjam, da si turistični moj vodič, ampak ti si dejansko naredil srednjo turistično šolo. Res je. Ja. Turistični tehnik po izobrazbi. Pa ali bo še nekaj s tebi? Ja, samo zaradi tega. Drugače zdaj, če bi se še enkrat vrnil nazaj, bi dejansko šel na isto šolo, ampak bi šel za kuhara. Ker to mi kuham rad dosti. Pol te bom pa danes za spremembo pelala jest v eno tako restauracijo, kjer imajo samo vegansko hrano. Si navdušen? Ne upaš. Ne upaš. Mislim, da si enkrat rekel, da je dan brez mesa kot dan brez sonca. Res sem dobro prebrala. Res si to rekel. Ja. Čeprav tak, ne, zdaj tu moram to povedati. Jaz sem podpornik to, da se meso je, sem pa še večji podpornik tega, da moramo tretirati meso dobro, tretirati živali dobro in meša se mi, ko vidim, da recimo kdo na krožniku meso pusti in te stvari, se pravi, ne, ljudje premalo spoštujejo živali. Kaj pa s tvojim kmetijskim faksom, ti si ga pol naredil, a ne? Jo, ne me sprašuj. Nisem ga dokončal, ko sem začel s Hikros, pa ko je to se skupaj zalaupalo, sem jaz bil sam za vse, jaz sem v bistvu si mogel rihtati denar, sponzorje, organizirati treninge, organizirati prevoze, imeti zaposlenega trenerja, zaposlenega kondicijskega trenerja, zaposlenega od psihologov, vse, ja. Razumeš? In to jaz nisem samo treniral, jaz sem delal, vse ne, da sem to vse skupaj lahko in pol, ne, razumeš, če bi jaz bil, ne vem, ostriček, pa bi zveza vse za mene rihtala, džabet. A smo že kle?
Kje, doli? Ne, a ni to trikotna? To je, draga moja. Ti si od trikotne jaze, veš kje, če pogled, kje smo še gore na vrhu planine. Ja, do trikotne. Čakam, ampak jaz tako posod vidim teli vaši mariborski influenceri, ne, vsi se snemajo sem tam na trikotni jaze. Ja, tisti, hvala, pol, hvala, ker če si z dvema levima nogama je težko priti na vrh pohorja, te greš pač do trikotne, ne. Aaaa. Kaj ti naj reče, mi smo pa tu, po sami naprej, gled to, gled to. Gleda to, mi smo na vrhu hriba. Ja, lepo. Kaka trikotna? To je vrh Habakuka. Ja. A, tukaj je bila Srček, do nedavnega še žičnica. Zdaj smo pa tu, poglej me. Hopa, odprla sem ljubezen. Fantastično. Evo. Deskno. Amortiziraš. Tom za na hitro poveo, evo. Hoja dol, ne? Je v bistvu dobra pravaš. Zdaj, vsi so ful pametni glede tega, ne? Tako kot sem tebi prej poveo. Nas je bilo v klubu 35, 38, koliko nas je bilo od generacije. Mi smo skozi imeli treninge, da smo šli s gondolo gor, na stol peš, tam malo za trebu hrve, pa smo dol po šumi laufali. Od nas niti en ni imel kolena strgana. Ampak ti ne moreš priti nenatreniran, pa začeti dol laufati. In ko dol laufaš, moraš tudi imeti tehniko. Ti laufaš lepo na pokrčenih kolenih, kratki koraki, razumeš? Uh-huh. Da ublažiš in greš lepo dol in te ne načist nič ne bija in ni. Vse življenje sem to delal, pa vsi mi, ko smo bili, smo to delali. En nima, ene poškodbe pa ni imel. Ne? In ne bo mi noben rekel, da je hoja dol slaba. Je slaba. Če se hoja dol lotiš nepripravljen, ja, tako ti ne moraš iti zdaj, pa kar naenkrat ne vem kakve kile dvigovati v težive fitness, ker nisi pripravljen, tako ne moraš takoj začeti dol hoditi. In pa, če imaš pravilno tehniko, je hoja dol najboljše in greš lepo levo, desno. Na peto moram dol, pa malo pokrčen, miši koraki. Pokrčene noge in si tu. Hvala za inštrukcije, le neki novega. Pa res, nič več koline čutam. Ja, res. Top. In čutiš kvadre, ker kvadri morajo, tebi morajo mišice prevzemati delo, ne sklepi. Nikaj, daj, nekako nežno. Pa imam, reči, piši 105,8 kil danes zjutraj, zvagam. Nikoli ne bi rekla. To so pol same mišice. Lahkotnega koraka na okrog, gled to, cak, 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 cak. Razumeš, veš, kak sem špricik? Ha! No, a to pa je trikotna jasa, je? Le, to pa je trikotna jasa. Wow. To ni pa nič. Tako da tisti, ki greste hodat, morate iti še naprej. Vsaj do luke, no, da se ne bomo grdo gledali, ne? Ajde. Ne, sveš kaj, že to, da greste do trikotne, je velik. Važen je, da se malo rekreira. Prišel si na trikotno naso, tako si si želela tu pa vse zaprto. Ejoj. In to začetek avgusta. Evo, tukaj pa je znamenit Rock Garden, tukaj je pot, kjer gre svetovni pokal v downhillu. Teda, tukaj dečki lepo pičijo dol. Downhill je pa šport, ki ga pa jaz ne bi probala. Če pa tebe ne pelala jest, mislim, da bi bil pa kar greh, a ne? Ne, da bi bil greh, ampak to bi bilo skrajno nespoštljivo vedenje od tebe. Ja. Tako da hvala, da si me peljala. Evo, pa še nekam, kjer imajo tudi meso, upam, da tudi tvoje. Ma, Jakob, tudi povrsko šunko. Pa veš, tada boš lahko probala. Super, se veselim in bom povedala pristno mnenje. Huuu, ja, tako da me ne skrbi. A te ne? Niti malo. No, super.
Greva zdaj v črno kuhno pod Pohorjem. Aha, zdaj bo ta jedla kot kralja. Oh. No, te pa daj, da vidi, Maja. Dobre, zglutenski za tebe, Leo. Oh, hvala. Evo, Filipova šunka. No, to pa ja, glej. Pomešani karpačo goveje pa hobotnice. Oh, kruše prinesem. Hvala, dober ti. Šunka. Šunka. Mene je pa res dobra. Ja, seveda dobra. Pa še to treba poudariti. Ti ne daješ noter nobenih aditivov. A je tako? Ne, površka šunka delana po tej tradicionalni metodi, se pravi suho soljena, ni inicirana. Šunka je perfektna. Hvala lepa. Tri totalno različne stvari so, tako da je ful težko primerjati, kaj je najboljši, ker je čist drgač. Ja, od šunke. Do karpačo, da do hobotnice, ampak vse je super, tako da. Ja, itak morava reči, šunka je bila najboljša. Mogoče bi, pač jaz, ko sem bolj za morsko, bi izbrala hobotnico, da mi je bila najboljša. To ne morem narediti. Kaka? Diskriminacija. Wow. Obranci sveži. Oh, hvala. Super, hvala. Hvala. Nas. Smo zmazali, pasalo je, a ne? Ne raj pasalo, ne, zaslužila smo si. Ja, to pa zihar. Sladoled, podeset. Z bučnim oljem. Ah. Da vidimo. Prlekija 101. Si še kdaj jedla z bučnim oljem, vanilin soli? A veš, da sem. Ti? Odlično. Paše. Že paše. Dragi Filip, meni je bilo drgač ful dobro v tvoji družbi in čeprav sva se potepala v skor 4 ure, me je minil takole. Ja. Upam, da tebi tudi, da ti ni bilo preveč grozen. Ne, ni mi bilo grozno. Fajn je bilo, tudi meni je pasalo, da sem se malo razgibal. Že kar nekaj časa nisem šel na vrh Pohorja, pa pol dol peš. Tako da, vredi. Ja, vredi, vredi. Ne, kaj ne rečem, hvala za družbo tudi, hvala za... To, da si me še nahranila. Jaz te bom pa itak spremljala še naprej. Oziroma, če te želijo spremljati gledalci še naprej, te najdejo, ki? Ja, socialna omrežja danes uporabljajo vsi, ja. Facebook, Instagram, tako da tam vidijo več mojih vragulij, tam lahko več o šunki vidijo. In to je to. Ostanite zdravi, jejte šunko, hojte na Pohorje, pa je to to. Pa se vidimo na Pohorju. Adio. Ciao. Ciao.